Biti zelo pazljivo, tle na desno in na levo so plitvine, ripi. Tako da zgleda na karti vnes. Moramo malo paziti. Je dobro piha. Pravega vetra je 27 vozlov. Sem sva dost v zavetju otoka, tako da ni nekih večjih valov. Gumenjakar za sabo vlečeva na te kratke razdalje. Če prijeva kaj bolj na odprto, po kjer so večji valovi, ga pa bolj nazajem, da ga ne bi bolj obrnilo, glede na to, da imamo motorjo. Mi je odpisal v obali Jadrava. Zdaj je fajn, da špada. Pa noter. Antigva ima 365 plaž, tako da z vsakem rtom je ena plaža in tako okoli in okoli celega otoka. Ja, tako da začne na hitro spet pihat, tako da zdaj lepo jadrava še. Grejo pa tle naravnost, tamle, ker so jambori in bova zasidrala. Tukaj noter je marina za tole plažo, Jolly Harbor. Tako da bova danes tukaj, pa verjetno se bova pa jutri naprej spet premaknila. 32. Maksimum 44.3. Vrata iz kornace. Kontra so vrde isto. Tukaj, kjer Jadrava je skos med 4 in 5 metrov globine. Upam, da nama ne bo gumenjak zdaj okoli obrnilo čist na konc. Sva zasidrala v 35 vozlih, piha. Globina je 3 metre, okoli 3, tudi manj. Spustila sva malo več kot 20 metrov verige. Tako da dobro drži. To je to zaenkrat. Na obala bova šla pa bolj malo kasnej, če bo te nehalo pihat. Drač bova čist mokra, ker na gumenjaku precej šprica potem. Bolj da zaprem okno, spet da špada. Močno piha, tako da nismo šla še neč na obala. Tole bo šlo hitro mim, pa bo spet v redu. Jutro smo spet začeli z močnim vetrom. Na noči imam antitalo. Zdaj pa še kakšno uro, dve fajn pada in sem piha. Zdaj se je pa še vscalo, tako da je še ena nevihta. Tako da čist zimsko vreme na Karibik. Sva šla v Jolly Harbor. Takole zgleda. Moram nekje najti, da bova postila gumenjaka. Ava sabo, kde je plinski elementi. Če nam bo uspelo, ki je napolniti. Naj bi tukaj polnil, tako da sem kar sabo vzel. Glede na to, da malo gredalec stran jadrnica. Več pa tle vse plovila takole dvignejo ven. Tamaran. Svojo hiš, pa ne? Ja. Danes spet piha, čez 30 vozlov. Ne smo tle not v zavetju, pa še kako spiha, tako da... Vetra dovolj.
nekaj kilometrih, tukaj len od vožne, so prišla do Dingi Doka, tako da so pustili do tle Dingija. Drugače pa kar veliko to tle noter, se kar voziš nekaj časa. Levo, desno, pomoli, vse živo, hiše. Tako da je kar veliko tole. Imam malo celo na suhem jadrnice. Zdaj pa najprej pogledati za ta plin, pa ga bo šta pomalo raziskati naprej. Se pa malo sprehajajo tle po marini. Sva našla tam za plin, tako da če se ne bo ure se mora oglasiti, ker ima zdaj kosilo. Lepa marina. Zdaj tudi tle notri dosti piha. Lokali, restauracije. Sem pogooglal, koliko pride pri Vestlale, pa je 34 evrov na noč. Tako da tukaj ne bova postila čez poletje. Natalija tamle gleda enega slikarja, ki slika. Je klical. Bolj govorim, da naj ne hotja, da naj ne rine. Pol rine. Tako da. Kajšni ananasi? Pen isi. Pen isi, to je 3 evra. Nesel so polne te klenke, ampak ker je petek, do ponedeljka ne bo, pa še to mora ne vem kam pelet, tako da so jih vzela nazaj. Zdaj so šla po trgovino. Gledam tudi na plažo, so hodila kupiti kruh. Težava je bila prvo, ker sem hodil s kartico plačati. Mi je hodila osebni dokument, potni list. Normalno, da ga nimam pri sebi, ga imam na jadrnici. Tako da nisem mogel plačati. Natalija je imela sabo in hodila ona plačati. Spet ni mogla. Podavljen sem imela neke gotovine. Tako da sploh ne razumem, če im je problem. Dvrat so hoteli zdaj, ko bo šla iz plaže, še v trgovino določene zadeve nakupiti. Nekega piščanca pa kruh. Zdaj pa verjetno ne bo, ker če ne mora plačati. Plačuje se tukaj v karibskih dolarjih. Zdaj na bankomata so velike provizije. Tako da verjetno bo trgovino kar spustila. Zdaj so prišla na plažo. Kakšne lepe barve, morje. Tukaj vse plito, to je tam 2-3 metra globine vse. Zato tudi niso na tele posidrala, ker potrebujejo vsaj 3 metra nekje na globine. Tukaj pa malo manj, tako da tele katamarani so. Jadrnic pa niti ni. Lepa plaža, prazna, piha, vroče. Zelo lepa plaža, vroče je, z nekaj časa fajn pripiha, tako da prav paše, ljudi pa ni veliko. Tako da pa medva uživava na Antigvi, se je zaradi se sonce skrilo, tako da je kar fajn biti v vodi, ker če si mokr pa zunaj, ki piha, nič kaj vroče, čeprav je blizu 30 stopinjem. Ful dobro očala, ker so na klip, tako da optika prez kar krško, tam se jih dobi. Kaj če pa lovi tukaj? Ja, mi je odnaslo skak. Dobre, ujel sem se. Včeraj so se presidrala nedaleč stran od prejšnje lokacije, sem na drug stran hriba, kjer je en lep resort. Imava free wifi tukaj z obale, tako da sem včeraj celo uspel naložiti en blok, pa zdaj bom še enega. Sem je dva narejena, tako da čakam, ker se dela blok.
In da so šla malo na obalo, kjer je prelepo. Evo, tele hiške. Jih je tle cel hrib za nama. Natalija, če je malo pogooglila, $1,800 na noč pride. Za dve osebi, ne? Na noč. Tamle imava jadrnico. Tam je še ena velika jadrnica. Zdaj smo bolj tle same dva, zdaj grejo pa tle malo okolj pogledati. Po tem resortu. Drugače pa v glavnem, ker dosti piha, pa ene trikrat so se odpravila že proti obali, pa je trikrat začelo padati, tako da smo počekala. Zdaj smo na obali. Mogoče se celo dobimo danes s Patrikom, ki peš prihaja iz English Harborja. Ni blizu, ampak pravi, da se bo sprehodil. Tako da jaz bom pa probal malo z dronom posneti, če bo sonce, zakaj je ful dobra voda. To pomeni, da je mil kot spodej bela in so take lepe modre barve. Sem zelo malo je sonca. Že na posnetku se po moje slabš vidi, kot tukaj z očali ali pa brez v živo. Tako da upam, da mi uspe v sonce vsaj malo posneti, da vidite, kakšne barve so. Drugače pa vse tukaj plitvo, ne, da so zdaj sidrala na 3,1 metra globine, vse kak blizu obale. Drugače pa cel ta zaliv, tam nekaj so te večje, tam okoli 5 metrov. Tako da vse plitvo, zato pa so tudi lepe barve morje. Evo, tako zgledajo te hiške, lepe, lesene. Čeprav zgleda, da so prazne, niso. Lepo, plaža, lepa, mir. Se malo tle sprehajal, dokaj se lahko, dokaj naj ne bodo nagnali. Kako se ti dopade? Na ful, 1800 evrov na dan. Ja, imajo vse, spa, fitness. Vsi naj pozdravljajo, sprašujejo, kako smo, vse po mojem mislim, da smo njihova gosta. Tako da, ja. Hello. V glavno krožva, po tem resortu, ki ne najdeva ven. Polno nekih cest, ograj, ki ne morava čez. No, tam je plaža, se ne vem še, kako se pride tam čez. Tukaj je bazen. Da. Zagotovo bova našla zdaj. Drugače pa dvignem drona, pa da vidimo, kje se da. Ja, ja. Tukaj pa je za preživeti dopust. Tam se vidi Timi na sidru. Zaenkrat mu sem 4 jadrnice, pa ena super jahta. Prišla sem na en vrh tukaj, ja, to je Slano jezer od spodaj, Jolly Harbor, ki so bila včeri tam. Tukaj so bila zasidrana v tem zalivu, potem smo pa danes, tam je dal se vidi na en kamenjak, pa ta zaliv s tem otočkom. Mislim, da sem odkril vodo. Kaj pa počneš?
zanimivo. Ja, zanimivo za vodo. To je bilo to. Tim štirkrat naredi. Danes smo pa na Goležu. Zdaj pa čebulo na lupu. Peter je že nalupil čebulo in česen. Kaj bo pa zdaj naredil? Zdaj bo pa še naredil maso za ameriške palačinke. Seveda. Danes dobimo gosta, Patrika. Čakam, da bo prišel, tačas bom pa jaz tele maso naredil za palačinke. Evo, sol sem dal že noter. Jajca, moko, mleko, radensko, tole pripravo zamešati, drač pa na roke zmešam. V glavnem, pa začnimo. Ja, masa je skoraj pripravljena, pa malo kasneje bo pa Natalija spekla. Takole smo odjadrala, zjutraj, greva samo 3 milje naprej, zato greva zopet samo na Genova. 3 milje naprej je en tak zalivček, kjer naj bila dva vreka, upam, da se bo kaj videlo. Malo posnamela. Potem pa verjetno greva do glavnega mesta St. John. To je to za danes plan. Sedija nama. Je pa ena 69 metrska jadrnica. Malo smo dala gaz. Zdaj greva, evo, 5 vozlo. Večinoma. Fajn piha. Zdaj gremo pa tukaj naravnost. Se bova sidrala.